V najnovejši knjigi predstavljajo gradivo, ki so ga izkopali v gomilah 1, 14 in 15 na novomeški kapiteljski njivi iz starejše železne dobe, to je čas med 8. in 4. stoletjem pred našim štetjem. V grobovih so našli najrazličnejše dodatke. V ženskih grobovih se običajno pojavlja nakit, izdelan iz stekla, jantarja, brona, železa malo manj. V moških grobovih se pojavlja orožje, orožje tistega časa, ki je značilno, to so sulice, sikere, včasih tudi kakšen nož. Eden pomembnejših predmetov je meč iz gomile 15. Gre za zgodnje latinski meč, ki se pravzaprav pojavlja v Hallstattskem grobu. To pomeni, v starejši železnodobnem grobu se pojavlja mlajši železnodobni predmet, se pravi predmet Keltov. Ta predmet, ta meč, je pa očitno prišel po trgovskih poteh ali pač mogoče tudi kot vojni plen, torej nikakor ne moremo ga povezovati z selitvijo teh Keltov, ampak je prišel že pred tem na področje naše Dolenjske. Monografijo in razstavo, ki so jo pripravili ob tej priložnosti, v muzeju posvečajo 30-letnici od začetka zavarovalnih izkopava na tem območju. S katerimi je začel Nestor novomeške arheologije in naš prvi arheolog Tone Knez. Poleg tega pa letos tudi mineva 20 let od njegove smrti. V muzeju pa so zadovoljni, da bodo arheološka izkopavanja na kapiteljski njivi nadaljevali tudi v letu 2014. Po načrtih naj bi kulturno ministrstvo zanje namenilo med 20 in 25 tisoč, novomeška občina pa 6 tisoč evrov.